Jaz sem vzal kot huda fora. Glej, kad bova notar v streamu, zdaj bova famous. Je to res taka one man band scene. Ja, ja. Jsi to huda fora pač. Hvala. Sva? Ja, tako da se nabija. Ker pridejo. Boš če začela, pa vam pa kar meni daješ. Ok. Se kar usedemo. Najprej se kar usedemo, da lahko odpremo slavnostno, bi prosila. Lepo pozdravljeni vsi, ki ste danes prišli na otvoritev Male likovne kolonije, ki pri nas poteka že 7. leto na festivalu Ljubljana v sklopu našega programa. Veseli nas, da ste tudi letos vključili naše otroke v naš počitniški program. Letošnje otroške delavnice je obiskalo kar 26 otrok, ki so jih vodili 4 odlične mentorice in se jim seveda toplo zahvaljujemo, da so se odzvali našemu vabilu. Danes je z nami Bibi Bobnar iz Maribora in aplavz za njo.
Seveda pa se zahvaljujemo tudi sponzorjem naših delavnic, to je Zavarovalnica Triglav, Mladi Upi in Spar, direktorju Festivala Ljubljana, gospodu Darku Brleku, za zaupanje pri kreiranju programa, ter seveda vsem sodelavcem, ki so pripomogli k še boljši izvedbi delavnic. Čestitke pa seveda in predvsem mladim umetnikom, ki danes takole slavnostno razstavljajo in ki so ves teden z zanimanjem in spretnostjo ustvarjali. Vljudno vas seveda vabim k spremljanju našega otroškega programa še skozi celo poletje. Avgusta nas čakata dve delavnici, plesna delavnica Nasprotja in pa projekt Predani korakom. Vabim vas na ogled vseh izdelkov, darila in diplomce pa prejmete takoj po odprtju. Seveda vas potem ob 12. uri vabim še na otvoritev mednarodne likovne kolonije, ki je potekala prav tako v tem tednu in bo ob 12. uri v Viteški dvorani. Razstava je odprta, bravo!
svoje. Yeah.
Thank you.